Pa je ultrazvok že razkril, kakšnega spola je mali skakalec? Nisva niti hotla vprašati, tako da bova počakala, da bova videla, kva bo. Kar se pa imena tiče, pa ja, ne, to pa itak, da se pogovarjaš, ampak to pa boste pa slišali. Vsaka nosečnica želi imeti stvari za dojenčka pravočasno pripravljene. Vse priprave odložil zaradi sezone, tako da, ko se pa konča vse skupaj, me čaka pa tudi naporen obdobje, v bistvu, če tako pogledam. Ja, absolutno se z nami delajo, v bistvu mi že kar malo preganja, da bi se kaj stvari premaknile. Je pa Taja pridna nosečnica. Se ful trud, pa zdravo je, pa če jo pogledaš od zadaj, se meni sploh ne zdi kakšne večje razlike, od spredi pa prav, da se pozna. Drugač pa ne, nič ni sitna, ful je pridna, ful je luškana. Nosečnosti sta prilagodila tudi dopust. Ne morava iti kam delč, mislim, nočva iti, ker v bistvu mučenje toliko časa biti na avionu. Bova pa šla, malo sva gledala tako nekam v bližini in bova šla na Cipr za en krajši čas. Ne dvomimo, da bo Jernej krasen očka. Predvsej časa zdaj ne bova nikoli več sama, vedno bomo tisti trije skupaj. In bo ful luštano, tako da ko mi čakamo.